Dragi gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Objektiv. Slovenska vojska še vedno je v katastrofalnem stanju, medtem ko se zdravstveni sistem utaplja v korupciji. Razkrili bomo primer, kako levica politično obračuna s posameznikom, ki se ji zoprstavi, tudi če gre za človeka iz lastnih vrst. Ekskluzivno pa bomo komentirali rezultate ankete Parsifal o aktualnih družbeno-političnih temah, podpori vladi in razmerju moči med političnimi strankami. V studiju lepo pozdravljam današnjega gosta, političnega analitika, gospoda Sebastijana Jeretiča. Prav lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Težave z opremo, strelivom, pa vse do mizernih plač tistih, ki služijo domovini. Denarja za slovensko vojsko se v proračunu ne najde, stanje pa je iz leta v leto slabše. Poglejmo prispevek. Slovenska vojska je že tretje leto zapored prejela negativno oceno vrhovnega poveljnika predsednika Boruta Pahorja. Slovenska vojska ostaja na najnižji ravni sposobnosti delovanja. V svetu, kjer je varnostna situacija izjemno nestabilna in je močna oborožena sila, edini branik demokracije slovensko vojsko tarejo vse vrste težav. Od slabega stanja opreme, dotrajanost opreme in njene nerazpoložljivosti do kritično nizkih zalog streliva. Vojska je po poročilu poveljnika nesposobna za dolgotrajno delovanje, od logistike do kadrovske popolnjenosti. Težko bi našteli področje, kjer vojska nima težav. Po poročilu predsednika naj bi bil edini pozitiven faktor morala vojakov, ki naj bi bili visoko motivirani za opravljanje svojega dela. A ob mizernih plačah in paketih pomoči italijanskega rdečega križa je tudi temu podatku težko verjeti. Slovenska vojska je majhna. Trenutno v njej deluje 2864 vojakov, 1953 počasnikov in 1071 častnikov. Število vseh pripadnikov je padlo pod 7000. Od deklaracije za mir naprej gledamo postopno uničevanje slovenskih oboroženih sil. Komu je v interesu propad slovenske vojske, vemo. Levica se že odnekdaj trudi, da bi vojsko kar ukinili. Zadnjo neumnost pa si je privoščila skrajno levičarska združena Levica, kjer so mnenja, da vojske sploh ne potrebujemo. A kljub težavam vojaki in častniki ustrajajo. Vodstvo je v zadnjem letu tik pred novim letom uspelo mimo ministrice zagotoviti 16 milijonov evrov za vojsko. Ministrici, katere cilj je očitno postopen propad slovenske vojske, to seveda ni bilo prav. Sprejet je bil tudi sklep, da se bo vojaški proračun postopno povečeval za 30 do 45 milijonov evrov letno, a tudi ta ni prišel skozi parlament. Vojska si tako lahko obeta polovico tega zneska, pa še to bo odvisno od muh vladajoče koalicije. Slovenska vojska si je sicer prislužila oceno zadostno za delovanje v miru. To pomeni sodelovanje pri naravnih katastrofah in podobno. A za delovanje v krizi ali vojni je spet dobila oceno nezadostno. To pomeni, da imamo vojsko, ki nas je v primeru zunanje agresije ali krize nesposobna braniti. Predlog Slovenske demokratske stranke o ustanovitvi nacionalne garde je koalicija vehementno zavrnila, čež da gre za uvajanje paravojaških struktur, kljub temu, da bi bila garda pod poveljstvom generalštaba Slovenske vojske. Namen garde je bil, da do neke mere nadomesti nezanesljiv sistem pogodbene rezerve. Spomnimo, manj kot polovica rezervistov se je odzvala v poklicu v času migrantske krize. Sedaj kaže, da smo doživeli šele prvi val, pred drugim pa se nismo sposobni braniti. Očitno nepoznavanje delovanja vojske pa kažejo ideje, da bi vojsko kar popolnili. Vojak ne nastane čez noč in če bi ukrepe sprejeli pred dvemi leti, ko so se začeli prvi prebiki migrantov, bi lahko sedaj imeli bolj kadrovsko popolnjeno vojsko. A če se izrazimo z besedami Pahorja, smo ta vlak zamudili. Tudi če v tem trenutku izvolimo novo vlado in imenujemo ministra, ki mu bodo vojske dejansko mar, ter namenimo dovolj sredstev za modernizacijo vojske, bo trajalo nekaj časa, da bodo novi vojaki pripravljeni na delovanje v krizni situaciji. A še ni prepozno. Če ukrepamo takoj in vojski damo finance, da si opomore, lahko še preprečimo neizbežno katastrofo, ki na vratih Bosporja samo čaka, da se razlije čez Evropo. Vojska je pomembna. Mora biti in treba ji je nameniti sredstva in spoštovanje, ki gre vsem pripadnicam in pripadnikom, ki so pripravljeni žrtvovati svoje življenje za varnost domovine.
Gospod Jeretič, že tretje leto zapored je ocena slovenske vojske strani predsednika države, vrhovnega poveljnika, negativna. Stanje slovenske vojske tako iz dneva v dan, iz leta v leto slabše, sprememb pa ni. No, gledajte, jaz sem pacifist in bi si seveda želel demilitarizacije, če bi živeli v idealnem svetu, ampak živimo v realnem in to v zelo nevarnih časih in vojska je eden osnovnih stebrov državnosti. In tako kot ostali stebri naše državnosti je tudi ta v globoki krizi. Tisti, ki skušajo zmanjšati pomen tega z argumentom, da nas nobena sosednja država ne bo napadla, so seveda naivni in smešni. Vloga slovenske vojske danes ni samo obramba pred našimi sosedi, ampak je Slovenija del mednarodne skupnosti, uživamo koristi od članstva v klubu najbolj razvitih držav, imamo pa tudi našo odgovornost. In v tem trenutku Slovenija ni sposobna oddelati svoje odgovornosti. Tukaj gre tudi za težave pri samih osnovah, govorimo o strelivu, o opremi, pa potem se do nadaljevanja tudi o mizernih plačah tistih, ki se žrtvujejo tudi za domovino, ki konec koncev tudi krvavijo, če je potrebno. Ja, in to je posledica seveda dolgih let zanemarjenja. Jaz poznam ministrico gospo Katič kot izjemno odgovorno in sposobno, še iz časov, ko je bila direktorica občinske uprave Velenje in kolikor vem, se je hitro odzvala. Pripravila je zakonske rešitve, pripravlja predlog za dvig plač, načrt nabave, ampak jaz mislim, da uresničitev teh njenih načrtov ne bo odvisna od dejstva, da je sposobna in odgovorna, ampak predvsem od njene politične moči. Če povem zelo konkretno, odvisno bo od popolne podpore predsednika vlade Mira Cerarja. Mi smo lahko videli, da je notranja ministrica uživala njegovo popolno podporo in je uspela izpeljati praktično vse, kar si je zamislila, tudi z uporom dela SMC-ja. Po drugi strani sem pa zelo skeptičen, da bo predsednik vlade enako ravnal v odnosu do gospe Katič. V tem trenutku je koalicija že v fazi popolnega razpada, divja popolna pozicijska vojna med SMC in socialnimi demokrati in ne vem, ali bo premier toliko odgovoren, torej do tega pomembnega stebra naše državnosti, da bo polno podprl ministrico Katič pri teh nujnih ukrepih za vsaj zaustavitev trenda padanja, torej za nek začetek reševanja tega problema, ali bo pri njemu prevladala želja in ambicije, da bi nekako zmanjšal moč socialnih demokratov in imel s tem več možnosti na volitvah prihodnje leto. Vstopamo v zadnje leto tega mandata in na žalost je vedno tako, da se to zadnje leto odvijajo politični boji znotraj koalicije in je seveda vsaka rešitev toliko manj možna. Denimo, število vseh pripadnikov slovenske vojske je padlo pod 7000. Tudi to je dovolj zgovoren podatek ob šenem dejstvu, da ob zadnjem migrantskem valu, ko je šlo za mobilizacijo, se jih veliko ni odzvalo. Manj kot pol se jih odzvalo in to tudi priča o tej sposobnosti o aktivaciji, ki je ni. Tako, priča tudi o nekem splošnem vzdušju, ne samo znotraj vojske v državi. Kot sem rekel, vojska je eden od stebrov naše državnosti in je v krizi tako kot vsi ostali stebri. Ko je kriza, je nekako kriza povsod in eden temeljnih elementov slovenske krize je ravno to vzdušje, neka apatija, naveličanost, razočaranje nad, ne samo nad vlado, ampak tudi nad našo državo kot tako. Predsednik države Borut Pahor je sicer dejal, da mora pohvaliti angažma, prizadevnost, motivacijo pripadnikov slovenske vojske, pa vendarle. Po eni strani lepe besede, na drugi strani pa dejstva, to, kar sva govorila, od opreme, streliva in podobnega do mizernih plač. Je mogoče sploh verjeti tem besedam? No, gre seveda malo za, dajmo reči, vsaj ublažitev ostre kritike pri realnih vprašanjih. Torej, to je tisto, ko poiščeš nek izgovor, no, vsaj dobre volje si, čeprav si bos in brez metkov. Ne. Gospod predsednik je vrhovni poveljnik, res je, da je prvi začel sploh opozarjati, da torej ni prikrival realnega stanja v vojski, ampak kot vrhovni poveljnik nosi tudi svoj del odgovornosti. Jaz mislim, da je ključ v temu, da ne opravlja tiste vloge, ki bi jo predsednik države res moral. Torej ne zabavljati ljudstvo in
biti svetovni prvak na Instagramu, ampak biti avtoriteta v političnem prostoru. Ko ima predsednik države majhne operativne možnosti in pristojnosti, je njegova ključna moč avtoriteta v političnem prostoru. To pomeni, če bi imel avtoriteto, če bi bil torej tak predsednik države, kot ga Slovenija potrebuje, bi spravil skupaj vlado in opozicijo že takoj, ko je ugotovil kritično stanje v vojski in jih pripeljal do tega, da bi se lotili reševanja te problematike toliko prej. In gre za stvari, ki se mora začeti odvijati takoj, pa v Sloveniji, žal, ne samo v slovenski vojski, marsikje drugje to tudi predolgo traja in potem davkoplačevalci čakamo. Milijoni evrov davkoplačevalskega denarja pa izginjajo tudi v slovenskem zdravstvenem sistemu. Čakalne dobe so vedno daljše, kvaliteta storitev pada, odgovorni pa večinoma na mesto z ukvarjanjem z reformo in pravimi problemi, posvečajo svoj čas zgolj lastnim interesom. Poglejmo prispevek. Po sredini seji sveta Univerzitetnega kliničnega centra Ljubljana in skupščine Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije, kjer so obravnavali poslovanje zavodov v preteklem letu in pripombe na osnutek zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju, ki je trenutno v javni razpravi, je na to temo potekala novinarska konferenca v glavni stavbi UKC Ljubljana. Žal zaključujemo z letom, ko je poslovni rezultat tak, bili smo zelo razočarani, kot je. Vsi bi si želeli, da bi bil boljši in upam, da naslednji sestavi bo uspelo to, da bo z ustreznim, tudi nadzorom nad poslovodstvom predvsem, in skupaj z poslovodstvom, da bodo te rezultati bistveno boljši. Seveda klinični center ima ogromno dela. Naredili smo več, kot pa se je od nas pričakovalo. Kljub velikim besedam, zamenjave v svetih zdravstvenih zavodov in uprav v zavodih ni prineslo željenih sprememb v poslovanju. Da imamo katastrofalne razmere v slovenskem zdravju, potrjuje tudi podatek, da je Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije v lanskem letu ustvaril okoli 20 milijonov evrov minusa. Univerzitetni klinični center pa je pridelal okoli 25 milijonov evrov primankljaja. Dejstvo pa je, da je to več kot polovica celotne izgube, kolikor jo je v letu 2016 ustvarilo 22 javnih zdravstvenih zavodov, ki pa so poslovali negativno. Zdaj seveda je rezultat zaskrbljujoč, ampak dejansko rezultat 25 milijonov evrov izgube smo člani sveta pravzaprav res podrobno pregledali oziroma zahtevali od poslovodstva pojasnila. Najprej moram pojasniti, da je ta rezultat, se pravi 25 milijonov, sestavljen iz dveh delov. 20 milijonov pomeni izgubo, ki se nanaša na leto 2016, 5 milijonov pomeni pač odpis terjatev iz preteklih let, vse od 2002 do lanskega leta. Očitno je pri teh menjavah šlo predvsem za prevzem in nadzor nad temi ustanovami, nikakor pa ne za to, da bi te ustanove delovale bolje, bolj učinkovito, z manj korupcije in predvsem bolj transparentno in z jasnim ciljem. To pa je zmanjšanje izgub javnih zavodov, boljša in bolj učinkovita organizacija poslovanja, ki bi za posledico imela tudi zmanjšanje čakalnih vrst ter tudi zmanjšanje koruptivnih dejanj. Namreč ugotavljali smo, da nekateri programi niso bili izvedeni glede na plan, seveda so bili nekateri preseženi, da se tudi ta enkratni dodatni program za skrajševanje čakalnih vrst v kliničnem centru ni izvedel v obsegu, kot bi se lahko. Če omenimo še nekatere poudarke iz ugotovitev računskega sodišča, kot so, da Ministrstvo za zdravje še vedno nima ustreznih podatkov o stanju medicinske opreme, s katerimi bi lahko spremljalo in načrtovalo upravljanje z medicinsko opremo, da obstaja tveganje, da je kratkoročno načrtovanje nakupa medicinske opreme v bolnišnicah sestavljeno predvsem iz internih nakupov, ter da se pri javnih naročilih zelo pogosto kot merilo oziroma kriterij izbire ponudnika uporablja cena medicinske opreme
in ne celotni stroški dobe lastništva medicinske opreme. Vsi ti podatki kažejo zelo jasno sliko o delovanju zdravstvenega sistema in nas vse skupaj opozarjajo, da je nujno potrebno ukrepati. Smo pa za sklepom naložili, da do naslednje seje poslovodstvo pripravi ukrepe, ki jih bo izvedlo poslovodstvo za stabilizacijo predvsem poslovanja. S posebnim poudarkom na ukrepih glede odgovornosti vodilnih delavcev na vseh nivojih namreč. Upamo, da bodo okviri, sami okviri za postavitev plana 2017 še spremenjeni, ker trenutno so v bistvu, smo dobili prva izhodišča, ki pomenijo zmanjšanje cen za 2017, kar pomenilo dodaten pač pritisk na naše razmerje med prihodki in odhodki. Tle treba vedeti, da te negativni rezultati vplivajo prej kaslej na likvidnost. Likvidnost pa prej kaslej vpliva tudi na to, da in upam, da sicer klinični center v tem trenutku ni ogrožen, kar se tega tiče, ampak če se bo ta trend nadaljeval, če se krivulja ne bo obrnila na drugo stran, da bo tudi začel prihajati do tega, da se ne bo mogel plače izplačevati. Očitno sedanja ministrica Milojka Kolar-Celarc in na novo postavljene ekipe strani vladne koalicije in same vlade Mira Cerarja svojim nesposobnim vodenjem ustvarjajo razmere, ki postajajo na področju delovanja zdravstvenega sistema stalno manj obvladljive in lahko imajo za posledico popolni kolaps slovenskega zdravstvenega sistema. Takšna situacija oziroma stanje v tem sistemu nikakor ne more biti v interesu državljank in državljanov Republike Slovenije. Za slovenski narod je daleč najbolj koristno, da se celotna vlada skupaj s sedanjo koalicijo umakne in saj tako naredi nekaj dobrega oziroma koristnega za tiste, ki so bili zavedeni in prevarani ter glasovali za daleč najslabšo vladno ekipo do sedaj. Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije 20 milijonov minusa, UKC Ljubljana 25 milijonov minusa, odgovorni pa pravijo, naredili smo več, kot so od nas pričakovali. Glejte, stanje v slovenskem zdravstvu je katastrofalno in sramotno. In v mandatu gospoda Cerarja in ministrice Milojke Kolar-Celarc se stanje drastično slabša namesto, da bi se karkoli popravilo. Jaz sem vesel, da sem v prispevku videl sicer zelo natančno izjavo direktorja gospoda Kopača, ki je povedal, da je 5 milijonov te izgube na račun odpisa starih terjatev, zaradi tega, ker sem bil po nastopu ministrice Milojke Kolar-Celarc v njenem znanem stilu prepričan, da je skoraj celotna izguba na račun starih odpisov, ker je v medijih opravičila celotno izgubo s tem, da gre za odpise od leta 2002. Skratka, stanje je katastrofalno. V današnjem sistemu imamo res peščico zavodov, ki poslujejo pozitivno. Videli smo recimo uspešno delo gospoda Lovreta, ko je bil še v Slovengradcu. Jaz sem zelo vesel, da lahko pohvalim ljudi iz splošne bolnišnice Izola, ki so v lanskem letu ustvarili 500 tisoč dobička in presegli vse načrte, tako da čestitke gospodu Nardinu in njegovi ekipi, ampak to je peščica izjem. Glavni problemi zdravstva zagotovo niso tisti, o katerih je govorila ministrica in ki se jih je lotila v njeni tako imenovani reformi. Čakalne vrste, korupcija so simptomi. Ključni problem našega zdravstva je najprej državni monopol in neučinkovitost javnega sektorja. Zaradi državnega monopola imamo korupcijo, zaradi neučinkovitih procesov v javnem sektorju imamo čakalne vrste. Jaz sem pred kakim mesecem ali dvemi spoznal ministra za zdravstvo Makedonije, ki me je vprašal, torej gospod Nikola Todorov, ki me je vprašal, kakšne so čakalne vrste pri nas. In sem mu rekel, seveda ne vem, od 6 mesecev do 1 leta, ki je tudi več, na en se je samo nasmejal, zvlekel telefon, oni so naredili aplikacijo za naročanje, na en mi je pokazal, glej kako je pri nas. Imamo težave z urologijo, 24 dni, vse ostalo, maksimalno 3 dni čakalne vrste. In sem bil šokiran, kako ti je ratalo to narediti. Naj mi je rekel, ja, prvi korak je bil, da sem iz vrha določil normative in standarde, centraliziral javna naročila, postavil celotno organizacijo
procesa. In na koncu pride pol neka šminka, ki se je mogoče lotila gospa Kolar Celarc. Skratka, tudi podatki so pokazali, da so čakalne vrste celo narasle v času njenega mandata, čeprav se hvali, da je bil njen program nekako uspešen in ne vem, s čim to utemeljuje. Skratka, stanje slovenskega zdravstva v tem mandatu je vse slabše in tudi napovedi načrtov gospe Kolar Celarc ne obetajo nič dobrega. Jaz sem razočaran, da koalicija v državnem zboru ta teden ni dovolila oziroma je zavrnila možnost odprte razprave o zdravstveni reformi. Jaz razumem, da so poslanci SMC pridni in so morali ubogati. Sem pa tle zelo razočaran na tem, da so tudi socialni demokrati zavrnili možnost široke javne razprave, ker so čisto vsi deležniki slovenskega zdravstva izpostavili, da je velik problem te ministrice popolno pomankanje dialoga. Ima pa ministrica konstantno zelo veliko podporo pri premijeju. To je zanimivo, ne? Po eni strani, na drugi strani pa nekih rešitev, nekih korakov ni, stanje se pa poslabšuje. In to, kar ste dejali, tudi sedaj je v Sloveniji nekaj svetlih primerov, ki delujejo dobro, dobre prakse obstajajo tudi v tujini, ampak očitno so neki interesi iz ozadja in tudi milijoni, na stotine milijonov, ki tako odtekajo v neko ozadje ali podzemlje, dovolj močno stičišče teh točk. Tudi meni je popolnoma nerazumljiva ta brezpogojna podpora predsednika vlade Milojke Kolar Celarc. Jaz sem se pogovarjal s številnimi predstavniki SMC-ja in nisem našel enega samega, ki bi obranil in povedal en sam argument v prid njene reforme, ampak vsi enostavno pogledajo v tla in so tiho. Ne? Svet resor bi temu lahko rekli. Popolnoma in uživa res brezpogojno podporo predsednika vlade, pričemer ukrepi, ki jih je predlagala, so dejansko ne samo, da niso rešitev za probleme, ki sem jih navedel, ampak še poglabljajo te probleme. Če je glavni problem monopol države, če je glavni problem katastrofalna organizacija procesov v javnem, državnem sektorju, njena reforma te probleme še poglablja. Še tiste majhne elemente neke pluralnosti, neke odprtosti, ki je imel ta sistem, bi želela zdaj ukiniti in še ojačati ta državni monopol, kar bo zagotovo zgolj torej še bolj olajšalo in korupcijo in podaljšalo čakalne vrste. In je res ta podpora predsednika vlade popolnoma nerazumljiva. Ko govoriva o zdravstvu, je prav, da omenjava tudi dogodek, ki se v tem tednu zgodil, gospa Zdenka Čebašek Travnik. Zgodba, ki je veliko odmevala, izglasovana je bila nezaupnica, 42 glasov proti, zgodilo se ni nič. Veliko pa je očitkov o njenem delu, od tega, da gre za odtekanje denarja iz Zdravniške zbornice Slovenije, da slabo komunicira z mediji, da nima pravega odnosa z zdravniki in pa tudi seveda, da igra bolj politično funkcijo, ne pa strokovno funkcijo, ki bi jo morala, za kar je tudi konec koncev tam, kjer je. Ja, to zadnje se mi zdi zelo pomembno, ona je tudi bila praktično, če pogledamo, že napol politična v zadnjem času. Jaz sem bil malce presenečen, ko je sploh zmagala. Zdaj, tle je težko reči. Po eni strani očitajo ji predvsem popolno zlizanost z vlado gospoda Cerarja in z ministrico Milojko Kolar Celarc. Naredila je vrsto napak, ki so mogoče samo komunikacijske, ne, in mogoče res žrtev neke zarote, ampak po drugi strani je, dajmo reči, argument tistih, ki dejansko valijo krivdo na njo, predvsem ta, da je tudi najožja ekipa zbežala. Torej, jaz bi razumel argumentiranje, da gre za zaroto, ker želi počistiti neko umazano organizacijo, če bi njena ekipa ustrajala ob njenem boku. Ampak da so ravno njeni najtesnejši sodelavci prvi opozorili na popolnoma nesprejemljiv pristop k torej že dogovarjanju glede plače, čeprav je to ponovadi v Sloveniji tudi pretirano, dajmo reči napumpano, kar se tiče plače in pride neka škodoželjnost in ta naša mentaliteta palanke tukaj ven, ampak kljub vsemu je na tisti točki ba je pokazala ravno nek pohlep, ki je dal tem sodelavcem misliti, da bo koruptivno ravnala na drugih korakih. Tu bo verjetno trajalo še nekaj časa, da se bo izkazalo, kaj je res in kaj je bil zgolj nek medijski spin.
Mislim, da so tudi zdravniki sami dali jasno vedeti, kaj si mislijo o njej, in bo imela izjemne težave za nadaljevanje tega mandata, in je mogoče res to ustrajanje, predvsem zato, ker koristi gospe Kolar Celarc pri tem, da bi kljub vsemu izsilila svojo reformo. Imela je prej veliko opozicijo v zdravniški zbornici in zdaj, če pogledamo ocena njene reforme, praktično 99,9% stroke je absolutno proti, izjemno kritična. Jaz razen gospoda Kebra, ki sodi nekako v komunistično ideologijo, nisem videl enega samega strokovnjaka, ki bi podprl njeno reformo, in je verjetno to zavezništvo z gospod Čebašek Trang za njo zelo, zelo pomembno. Veliko tem, ki so zelo pereče v zdravstvu, so odprla, in iz tega vidika je sporno. Govora je o plači, toliko pregovarja in tudi medijskega pompa, namesto da bi se ukvarjala z resnimi težavami. Točno to je tisti ključni problem v tej zgodbi v koncu. Ne? Točno to. Jaz mislim, da je ključ v temu, da je verjetno to pretežek problem za to vlado. Jaz mislim, da absolutno ta vlada ni sposobna rešiti tako perečega problema, kot je zdravstvo. Že dosti lažjih problemov ne zna reševati, in mislim, da bomo morali pretrpeti še to leto in upati, da bo v prihodnem mandatu bolje in da se bo nekdo resno lotil organizacije procesov, centralizacije, nabave, transparentnosti, predvsem pa spoznanja, da ne moremo ustvariti severnokorejskega modela, da ne moremo imeti državnega monopola na vsakem koraku, ker je to preprosto neučinkovito in hkrati odpira prosto pot korupciji in vsem ostalim težavam, ki jih lahko opazujemo. In tista peščica pozitivnih primerov enostavno bo ostala peščica, če ne bomo spremenili nekaj v temelju pristopa k reševanju te problematike. Upajmo torej, da bodo spremembe čim prej se zgodile, ampak ne bodo se pa same od sebe, tako da verjetno bo še kaka druga večja sprememba, najverjetneje kar na volitvah, preden bomo lahko videli kaj boljšega tudi v slovenskem zdravstvu. Nadaljujemo pa s slovenskim pravosodjem, ki se v Sloveniji ničkolikokrat uporablja za politično obračunavanje. Poglejmo si, kako je Levica obračunala svojim nekdanjim poslancem. Po dolgih 6 letih sodne agonije smo dobili sodni epilog. Tožilec se na oprostilno sodbo ni pritožil, tudi na obravnavi argumentom obrambe ni ugovarjal. Zgodba se je vlekla več let, pri tem pa so vpleteni trpeli. Magajna danes opozarja na neodgovoren poseg v integriteto stanovalcev ob hišnih preiskavah in s tem povezan poseg človekove pravice. Hišne preiskave so poseg v integriteto družin, Magajni je bila storjena tudi škoda za segi računalnikov. Ti so za mnoge delovno sredstvo. Njemu in družinskim članom računalnikov do danes niso vrnili, izgubili pa so tudi vse forenzične kopije. Zanimivo je bilo, ko sem prišel jaz na razgovor na policijo in mi je kriminalist kažel neke slike, sem se najprej začudil, no se niti kaj posebnega ni bilo. Ne? Namreč pol leta so iskali to dekle in jo niso našli. Jaz pridem do originalne luksemburškega obvestila, ki je bila osnova. Torej na podlagi katerega so začeli... Tam je pa pisalo malo drugače, da ta slika je bila opazovana, poskus prenosa, ki ni bil izveden. To se pravi, oni so iskali, lahko bi jo še 6 iskali, ne bi našli. Te slike na računalniku sploh ni bilo. Bil je pa to priročen povod, da prideš v stanovanje, pa si rečeš, no, bomo pa kaj drugega našli. No in zaradi tisto nekaj drugega sem se jaz potem zglasil na policijski postaji. Kriminalist je rekel, v redu, sem rekel, sej, jaz ne morem to zanikati, ker lejte, pri nas je 5 družinskih članov, 2 podnajemnika. Kako vi veste, da je to moje? Na osnovi česa? Na mojih datotekah tega ni. To jaz sem trdil, skos. No, potem pa zvem, da so se računalniki izgubili. To se pravi, ni bilo možno več preveriti. 3. novembra 2010, ob 6. zdrudi, s 4 policaji, kriminalisti v hišo, vse se nas posadili v dnevno sobo, tam nismo smeli premikati se, nič govoriti med sabo. Ne. Sem pa sveda zadeve povezal. Meni so že grozili v parlamentu, čeprav moram reči, da je bil Bojan Kontič, jaz sem bil v poslanski skupini SD kot zunanji član, nisem bil član,
je bil dosti toleranten do mene, pri zakonu v RTV se je pa zelo zaostrilo. Očitno vsaka oblast hoče imeti medije pod svojo kontrolo. In takrat so mi rekli, pusti zakon dober, slab, mi moramo določen ljudi menjati. Na televiziji, urednik je bil Rajko Gerič, Vinko Vasle, radio. In očitno bi s tem sprejetjem novega zakona prišlo do hitre menjave. To je bil po mojem motiv, ker se nisem pustil disciplinirati, so mi dali vedeti, da bodo posledice. No, tako da v glavi, ko sem takrat v dnevni sobi čakal, kaj bojo naredili z našimi računalniki, sem razmišljal. Agonija je trajala, reči piši, 6 let. Gospod Jeretič, 6 let kalvarije, sedaj oprostilna sodba, na koncu tako kot ponavadi nihče ne bo odgovarjal, lahko pa sledi tožba države, plačali bomo davkoplačevalci. Najprej naj povem, da sem izjemno vesel za gospoda Magajno, da je končno zaključil to svinjarijo, ki se mu je dogajala. Jaz sem gospoda Magajno spoznal ravno v tistem obdobju pred volitvami leta 2008, ko so se krščanski socialisti pridružili neki široki listi socialnih demokratov. Nekateri so že takrat dvigali nosove, da zakaj rabimo druge stranke na naši listi, ampak ravno tisto povezovanje je bil takrat en ključnih momentov, da je SD sploh zasedla mesto alternative, da je torej lahko Borut Pahor tekmoval na volitvah 2008 proti Janezu Janši kot glavna alternativa. In je bila zato sodelovanje teh drugih manjših strank na tistih volitvah zelo pomembno za socialne demokrate. Gospod Magajna je izjemno umirjen, kultiviran človek in sem bil že takrat izjemno šokiran, da so mu sploh lahko probali naprtiti nekaj takega, ker sem se takrat z njim nekajkrat pogovarjal, se spomnim dejansko, kako tragično je ta svinjarija vplivala na celotno družino. To je popolnoma jasno, kot je nekdo obtoži pedofilije, je to nekaj najbolj groznega v vsaki družbi. In že takrat sem se številnimi akterji pogovarjal o tem, da se mu dogaja ena navadna svinjarija in sem vesel, da je zaključena. Pa to še eden od primerov, ki kaže na katastrofalno stanje naših represivnih aparatov od policije do pravosodja, da se ena, torej ne samo te, vsi te detajli od tega, da so se izgubili računalniki, mislim, tako kot so se, ne vem, na sodišču izgubile oporoke in podobne zadeve, v letu 2017 se nekaj izgubi, ko ljudje danes lahko spremljajo en kontejner po celem svetu z njihovo robo, policija izgubi računalnike, na katerem naj bi bili pedofilski materiali. Torej, ampak ne samo te detajli, ampak celotna zgodba, da torej ena taka zadeva traja 6 let, je sramota. Sramota je za neko civilizirano državo, državo članico Evropske unije, da pravosodje in vsi represivni organi niso sposobni prej nekaj takega razrešiti. Jaz mislim, da je to eden od primerov, ki bi bili primerni tudi za eno preiskovalno komisijo v državnem zboru, ravno zaradi tega, kar ste izpostavili. Da se ne bo zgodilo, da še ena taka afera gre mimo, ne da bi se sploh ugotovilo, kdo je kriv in kako je mogoče, da je nekaj takega trajalo 6 let. Morda bo tudi na komisijo za peticije prišla ravno prav ta zadeva. Mislim, da je gospod Magajna tudi pisal, gospe Evi Irgl, ki vodi to komisijo. Sicer pa tukaj je na mestu tudi vprašanje. Tudi gospod Magajna je sam povedal, kaj je razmišljal takrat, ko so kriminalisti prišli preiskovati v njegovo stanovanje. Verjamete oziroma se strinjate s to tezo, da je šlo za nek obračun, konkretno je izpostavil zakon o RTV-ju, takrat isto glasovanje? Jaz seveda verjamem v to, zato ker smo že v tistih časih z akterji se ravno o tem pogovarjali in ker je bilo tudi dano jasno vedeti. Torej, bom rekel, nekateri v kuloarjih tega sploh niso skrivali, zaradi tega, ker so hoteli dvojni učinek. Eno je bilo zlomiti gospoda Magajno, drugo pa pokazati ostalim poslancem, kaj jim lahko sledi, če ne bodo pridni. Ministrstvo za kulturo je takrat bilo trdno v rokah stranke Zares, Gregorja Golobiča. Tudi sicer je RTV bila bolj naklonjena krogom gospoda Golobiča kot recimo
gospodu Pahorju, ki ga seveda trda levica nikoli ni sprejela za svojega, in verjamem, da je bil to ključni razlog za to, ker ne morem si sploh zamisliti, da bi se nekdo v policiji sam spomnil pa izpeljal neko tako akcijo brez nekega povoda in brez jasnih navodil. Ravno zaradi tega pravim, da bi bilo zelo zdravo za slovenski politični prostor, da bi preiskovalna komisija razčistila vse razsežnosti te zgodbe. In še enkrat, vesel sem za gospoda Magajno, da se je ta zadeva zaključila in da lahko z visoko dvignjeno glavo hodi po političnem prostoru. Vodja največje opozicijske stranke Janez Janša je v tem tednu v ekskluzivnem intervjuju na Nova24 TV pokomentiral aktualno družbeno politično dogajanje doma in po svetu. Spregovoril je o prihodnosti Evropske unije, soočanju z migrantsko krizo, kdo je del rešitve in kdo del problema, kakšno je stanje v Sloveniji od pravosodja, zdravstva in vse splošnega delovanja aktualne oblasti. Poglejmo nekaj utrinkov zanimivega in vsebinsko bogatega intervjuja. Odnos do migracije je bil vedno ena od točk, na kateri so se oblikovale politične delitve ali pa različne politične paradigme v Evropi in tudi nasploh v svetu. Obstaja scenarij, po katerem bo Evropska unija obstala, in obstaja scenarij, po katerem bo razpadla. Ne. Evropska unija ne bo razpadla zaradi Slovenije, Grčije, Portugalske, Avstrije, tudi Nizozemske, ne glede na to, kakšna vlada bo tam. Lahko pa razpade zaradi takšne drugačne odločitve volivcev v Nemčiji ali v Franciji. Če ena od teh dveh držav izbere drugo pot, ne, potem Evropske unije, v kakšno smo pretežno takšne, v kakšno smo vstopili leta 2004, ni več. Ne. Če govorimo o imenih, sta ravno kanclerka Merklova in Jean-Claude Juncker, aktualni predsednik komisije, ki ima to oba velike zasluge, ne, kar je paradoksalno, zato da je tista prva finančna in gospodarska kriza bila razrešena, da je evro moči ostalo celo, da je Evropska unija takrat ostala cela, čeprav so recimo še posebej preko luže v Združenih državah napovedovali razpad že takrat, ne, vsaj evro moči. Tako Merklo kot Jean-Claude Juncker imata velike pozitivne zasluge, ne, da je takrat Evropa ostala cela in da se je izvila iz krize. Pri tem vprašanju pa sta oba naredila katastrofalno napako. Ne, in nista del rešitve, sta del problema. Je nemogoče zagovarjati recimo situacijo, kot imamo zdaj v Sloveniji, ko mi skupaj s davkom in prispevkom zagotavljamo za enega prosilca za azil 1963 evrov na mesec, ne, skupnih stroškov, imamo pa minimalno plačo, ne, ki je pod 700 evri. Ne. To, gledajte, to je nevzdržno. To je nevzdržno, pa tudi če bi šlo za en sam tak primer. Ne. Slovenija je v lanskem letu imela za migracije, za migrante 130 milijonov v proračunu. Ne. Krati pa slovenska vojska nima niti za nošitke, da bi se prav označili, ko gredo na misije, da ne govorimo o mizernih plačah vojakov oziroma zaposlenih v slovenski vojski, opremi in vsem tistem, kar bomo, kot kaže, še zelo potrebovali v bližnji prihodnosti. Ne. Molimo za mir in se oborožujmo. Ne. Takrat sem verjel, po samosvojitvi sem verjel, da mi tega stavka nikoli več ne bo treba ponoviti. Ne. Danes mislim, da smo blizu temu. Ne. Stari gre tukaj predaleč, no, in ta koalicija je praktično v veliki meri ujetnica te paradigme izrajene levice in tukaj ne vidijo. Tudi ljudje, ki so sicer racionalni, se da normalno pogovarjati z njimi, pri tej temi enostavno ne znajo snet plašnic. Ne. Slovenski pravosodni sistem ima najnižjo stopnjo zaupanja v Evropi, najnižji ugled, manj kot četrtina ljudi jim zaupa. Slovenija ne potrebuje, ne vem, pet levih pa pet desnih, ne, ali pa štiri leve pa pet desnih, ali pa obratno ustavnih sodnikov. Slovenija potrebuje kredibilno ustavno sodišče. Ne. Torej, prava beseda za to, da se stvari popravijo v slovenskem zdravstvenem sistemu, ni reforma, ampak red. Red je treba tukaj narediti. Ne.
tukaj potrebna vlada in predvsem minister za zdravje, ki je udaril po mizi in red naredil. Med nami in Ameriko je velika razlika. Ne? Tudi med Ameriko in Evropsko unijo je velika razlika. Ne? Donald Trump je bil izvoljen, ker je ponujal rešitve za probleme, ki jih je večina Američanov čutila. Ne glede na to, kako se to zdaj spreuvrača in tako dalje. Jaz sem bil na konvenciji republikanske stranke, ko je bil on nominiran za kandidata in po tistem vzdušju, tudi na ulicah, ko sem se pogovarjal z ljudmi, tudi z mnogimi našimi rojaki, ki so prej volili demokrate, ne, da so pa rekli, da bodo njega. Bili bi naivni, če bi od neke garniture, ki je 3 tedne pred volitvami sploh ni bilo, ki ni nobenih izkušenj, ki nikoli niso vodili nobene resne firme, napisali nekega resnega strateškega koncepta, karkoli, pričakovali, da se bo stvari lotila drugače. Nemogoče je to. Ne. To je tako, kot da bi od vas pričakovali, da boste, ne vem, zgradili jedrsko elektrarno. Skratka, je to popolnoma neracionalno in slovenski volivci bi se morali iz tega nekaj naučiti. Vsebinsko zelo močen, intenziven intervju. Nekako iz tega razbrati, da je tako Evropa na neki prelomnici, Slovenija pa na točki, ko je čas za spremembe in ko se bodo te spremembe, ne glede na vse, morale zgoditi. Gospod Jeretič, en tak celosten komentar slišanega. Ne, zagotovo je bilo povedanih precej stvari in bom začel kar s tem, kar je bilo izpostavljeno na koncu, ker to ponavljam že ves mandat. Ljudje so hoteli nove obraze in novi obrazi so zeleni, neizkušeni in so pričakovali, da bodo dobili nove obraze, ki bodo čez noč postali profesionalci. Torej, to so ljudje, ki verjetno niso nikoli še v hišnem svetu sodelovali, kaj šele v kakem drugem organu odločanja in vladanje je ravno odločanje. Najbolj se strinjam s tem, da je v tem trenutku v Sloveniji, ne da se spuščamo v detajle in lahko filozofiramo, kolikor smo, ampak ključen je ta stavek, treba je narediti red v tej državi. Mi živimo v nekem kaosu, že večji del tranzicije in to sem večkrat izpostavil. V Sloveniji je zelo značilen model, predvsem seveda tranzicijske levice, ki si želi šibke, nesposobne vlade, ker to seveda potem omogoča polno delovanje političnega podzemlja. In mi imamo vrsto vlad, ki se navidezno umikajo iz politike, s tem pa naredijo samo eno. Iz odločanja umaknejo demokratično izvoljeno vlado, demokratično izvoljeno politiko in pustijo prostor političnemu podzemlju. Zdaj je dosti govora o kadriranju vlade Mira Cerarja. Eden redkih uspehov SMC-a je ta, da je v gospodarskem in političnem prostoru uspel vso krivdo za neumnosti, za napake nekako zvaliti na socialne demokrate, čeprav je popolnoma jasno, da vse niti v svojih rokah drži neposredno kabinet predsednika vlade Mira Cerarja. Zadnje čase se tudi v medijih dosti govori o zloglasni trojki, torej gospod Kopač, gospod Kešeljevič in gospod Sojer. To so ljudje, ki mogoče imajo celo dobre namene. Vsaj na začetku mandata sem res verjel, da želijo nekaj narediti in da so samo neizkušeni in nesposobni določene stvari izpeljati. Zadnje čase pa, ko gledamo njihove kadrovske odločitve, tudi to upanje nekako padlo. Evropska unija je seveda posebna tema. Popolnoma se strinjam s tem, da bo ključ prihodnosti Evropske unije politično dogajanje v Nemčiji in v Franciji. Temeljni problem Evropske unije je ta, da je popolnoma prevladala birokratska logika in da so prevladali tehnokratski voditelji. Jaz mislim, da je ena velikih težav Evrope danes, da ima šibke voditelje. In celo, ne samo, da ima šibke voditelje, celo zagovarja to šibkost in recimo nasprotuje gospodu Orbanu, pa si lahko misli kdorkoli kar želi o njegovi politiki. Ampak gospod Orban je nedvomno politični voditelj, ki skrbi za interes njegove države. V drugih državah imamo precej šibkejše tehnokratske politike in skozi podoben problem je šla Slovenija že v 90-ih letih. Jaz se spomnim neke analize gospoda Školča po porazu LDS-a leta 2004, ko je rekel, da je bil glavni problem ta, da je v 90-ih letih bil
dajmo reči, dominantna naloga slovenske politike harmonizacija zakonodaje z Evropsko unijo. In to so seveda počeli tehnokratski politiki in ti so popolnoma prevladali v političnem prostoru in izločeni so bili tisti politiki, ki so razumeli čustva, energije ljudi in neke druge dimenzije politike in dobili smo enostavno birokratsko politiko. Seveda je problem v Sloveniji, da nimamo ustrezne politične elite, ker se ni dovolilo, da bi se izgradila, sploh zaradi skakanja zadnje desetletje iz projekta na projekt. Najprej smo socialni demokrati skočili iz 10% na 30%, pa so se potem vrnili dol, pa je šla pozitivna Slovenija iz nič na 30+, pa nazaj v nič. Zdaj je šel SMC iz nič čez 30, pa bomo videli, kako bo končal prihodnje leto. Skratka, tudi sestava parlamenta je iz mandata v mandat slabša, manj izkušena. Recimo, jaz vem, da in levi in desni poslanci so izjemno cenili gospoda Potrča. Ne glede na to, da je bil predstavnik starega režima in stare politike, zato ker so se vsi zavedali, da je dejansko starosta slovenskega parlamentarizma izjemno korektna oseba in recimo danes take osebe v parlamentu ni nikjer, ne levo, ne desno. In problem pomankanja te politične elite, pomankanja teh izkušenj se kaže na vsakem koraku. Kaže se v parlamentu, ko se sprejemajo zakoni, ki v prehodnih določbah ukinjajo neke pomembne člene drugih zakonov, kažejo se na vsakem od ministrstev in edino, kar nam res preostane, je, da pretrpimo še to leto te vlade in da upamo na nekaj boljšega v prihodnje. Jaz mislim, da bo ključno, da si ljudje prihodnje leto postavijo prava vprašanja. Jaz sem bil sam seveda nekako politični vojak socialnih demokratov in smo takrat izbojevali tisto zmago 2008 in smo takrat izkoristili dejstvo, da se ljudje odločajo tako, da iščejo alternativo Janezu Janši. To se je zdaj že trikrat ponovilo. Jaz upam, da si bodo prihodnje leto ljudje zastavili naslednje vprašanje. Ali ste za to, da gre Slovenija naprej po poti, po kateri hodi, ali ste za spremembe. In če si bodo znali odgovoriti na to vprašanje, bodo imeli potem v drugem koraku precej možnosti za izbiro, ker bomo v naslednjem prispevku videli, da je paleta izbire za prihodnje volitve celo bogatejša, kot je bila mogoče na zadnjih volitvah. Tako kot ste predvideli, sledi anketa, javnomnenjska anketa, predtem še en vsebinski del, tako da je čas, da si pogledamo javnomnenjsko raziskavo o aktualnih družbeno-političnih temah, ki jo je za Nova24TV pripravila agencija Parsifal. Po rezultatih ankete, ki jo je izvedla agencija Parsifal, Slovenke in Slovenci v večini menijo, da ni prav, da predsednik vlade Miro Cerar in njegovi ministri za poti v evropske prestolnice uporabljajo vladno letalo Falcon. Odnos javnosti do Falcona odraža splošno nezaupanje in nespoštovanje slovenskega državnega vrha in ne le odnosa do premijeja Mira Cerarja. Po mnenju večine bi vlada morala prodati letalo Falcon, to tezo zagovarja kar 53,7% vprašanih, medtem ko 32,2% anketiranih meni, naj vlada letalo Falcon uporablja še naprej. Neprimerno obnašanje ministra za pravosodje Gorana Klemenčiča v državnem zboru je presenetilo slovensko javnost. Slovenci so večinoma mnenja, da bi moral pravosodni minister Klemenčič zaradi vinjenega stanja v državnem zboru odstopiti. 38,7% jih meni, da ministru ni treba odstopiti, medtem ko je 12,8% vprašanih neopredeljenih. Minister Goran Klemenčič velja v velikem delu levice za heroja, ker je pred leti zrušil vlado Janeza Janše z lažnim poročilom KPK, ki ga je nato sodišče odpravilo. Klemenčičevo ravnanje najbolj obsojajo v najmlajši starostni skupini 18 do 34 let, kjer je za ministrov odstop glasovalo 52,8% vprašanih, v najstarejši skupini 55 let in več pa ministrov odstop podpira natanko polovica. Gospod Jeretič, če se dotakneva kar obeh obravnavanih tem, se pravi uporaba Falcona in na drugi strani
famozno vedenje našega ministra za pravosodje Gorana Klemenčiča? Jaz imam glede Falcona drugačno mnenje od večine Slovencev. Jaz mislim, da če smo država, moramo tudi drugače gledati na naše voditelje. Jaz mislim, da je dosti bolj učinkovito za državo, pod pogojem, da ima učinkovito, seveda politično elito, da se vozi z Falconom, kot da dve uri čaka na letališču, recimo neko redno linijo. In mislim, da tukaj malo pretiravamo glede teh zadev, ampak pretiravamo ravno zaradi popolnega nezaupanja v politiko nasploh. Glede gospoda Klemenčiča, jaz sem že rekel, ali je bil vinjen ali ne, lahko seveda presodijo tisti, ki so bili v dvorani, in ne vem, zakaj ne bi zaupali tistim, ki so na to opozorili. Vsekakor je na posnetku bilo vidno, da deluje zmedeno, da krili z rokami, skratka bil je precej drugačen kot običajno. Tu mogoče nisem objektiven zaradi tega, ker mislim, da je gospod Klemenčič naredil izjemno škodo slovenskemu političnemu prostoru s tistim fake poročilom protikorupcijske komisije, ki je povzročilo kataklizmo političnega prostora in tistega mandata in s tem podaljšalo neko globoko politično krizo, v kateri smo že najmanj desetletje. In vsekakor nisem nikoli razumel, zakaj ga določeni mediji tako hvalijo in imajo za takega heroja, potem ko sem videl v ozadju številne primere, kaj je počel. V končni fazi tudi, zakaj se je protikorupcijska komisija spravila recimo na mojega župana Borisa Popoviča, ker so bili Sherlock Holmesi prepričani, da je zatajil nek avto, in ko jim je povedal, da je na slikah isti avto in da je zamenjal lučke, ko je prišel novi model, so bili seveda vsi šokirani in razočarani, ker ga niso mogli ujeti pri nobeni točki. Skratka, porazno delovanje gospoda Klemenčiča v slovenski politiki. Vladno letalo je zagotovo na mestu, kolikor tudi služi tistemu pravemu namenu, da gre res za neke protokolarne obiske, neke poslovne obiske, kjer se tudi sklepajo določeni posli v dobrobit države. Po drugi strani pa pri ministru Goranu Klemenčiču tudi vprašanje. Če minister ni bil pod vplivom substanc oziroma če ni bil vinjen, je to tisto njegovo naravno stanje v narekovajih, pa je tudi potem problem. Tudi problematično. Sploh izjava ene od poslank, da jo je nadlegoval po zaključku recimo razprave, ki jo imel. Skratka, problematično delovanje, ampak dobro, zdaj bomo videli, kakšna je reforma, ki jo je pripravil, kaj bo tu povedala stroka, kaj bo povedala politika. 3 leta se je čakalo na njegovo rešitev slovenskega pravosodja, v teh 3 letih ni bilo videti kaj dosti. Tisto, kar je bilo videti, se pa ne spoštuje. Novi sodni red, ki ga recimo sodnica Meri Mihec v Kopru popolnoma ignorira in pravi celo, rekla je, da je za njo ta nov sodni red protiustaven in da je tukaj minister Klemenčič zgrešil. Zanimivo, ne? Po eni strani ukrepi, ki se ne upoštevajo, na drugi strani pa se čaka in čaka, rešitev pa ni, stanje pa, ki je že tako zaskrbljujoče, pa če dalje slabše. Tako, eden najbolj kritičnih stebrov naše države je ravno pravosodje in od tako velike zvezde, kot so mediji naredili gospoda Klemenčiča, sem pričakoval precej več. Tako, sedaj pa si za zaključek današnje oddaje Objektiv. Poglejmo še javnomnenjsko anketo agencije Parsifal o trenutnem razmerju moči na slovenskem političnem parketu. Po Parsifalovi anketi bi v primeru, da bi bile volitve danes, slavila Janševa SDS. Sledita Cerarjeva SMC in Židanova SD, medtem ko je podpora vladi močno padla in se ustavila pod tretjino. Podpora največje opozicijski stranki SDS se je v mesecu dni povečala za kar 5,8 odstotne točke. Na drugo mesto so se prebili v največji vladni stranki SMC, kjer se jim je podpora povečala za 3 odstotne točke, na tretje mesto pa je padla koalicijska SD, ki beleži znižanje podpore za 4,2 odstotne točke. Skoraj 2/3 anketirancev vlade Mira Cerarja ne podpira, medtem ko so za slabo tretjino pričakovanja bila izpolnjena. Dobra desetina pa jih glede vprašanja podpore vladi ostaja neodločenih. Do dela Cerarjeve vlade so najbolj skeptični v srednji starostni skupini, kjer bi vlado zamenjalo kar 70% vprašanih. Kar 74,8% vprašanih z osnovno izobrazbo pa delo vlade ocenjuje kot nezadostno. Javno mnenje vladi pošilja jasno sporočilo: razočarani smo.
Za morebitno desno vlado bo ključno, da poleg SDS in Nove Slovenije prag prestopita vsaj še dve stranki. In možnosti za to so visoke. Poleg vrnitve SNS Zmaga Jelinčiča in SLS Marka Zidanška sta tu še NLS Franca Kanglerja in Gibanje za družino in otroke Aleša Primca. Uvrstitev vsaj še dveh desnih strank v parlament bo pomembno, vsaj toliko kot relativna zmaga SDS. Na levici pa bomo to leto gledali predvsem boj med SMC in SD, ter čakali na morebitno vrnitev Zorana Jankoviča v državno politiko. Gospod Jeretič, pri anketah kaj zanesljivega je to, da nikoli ne moremo čisto računati na njihove rezultate, pa vendarle so nek pokazatelj javnega mnenja oziroma, če gledamo neko daljše obdobje, tudi nek trend in razmeri moči med strankami vendarle. Ne, vsekakor, na to. Vsekakor, ankete treba točno to razumeti kot neko umestno stanje. V tistem obdobju, posebej zadnje tri mesece pred volitvami, se seveda stvari dosti hitreje spreminjajo, predvsem zato, ker danes večina ljudi sploh ne spremlja politike. V tistem obdobju, v sami kampanji pa posvetijo neko večjo pozornost temu, vsekakor pa so ankete kljub vsemu izjemno pomembne, ker kažejo pa na neko stanje v političnem prostoru, posebej v tistem delu javnosti, ki spremlja politiko. In tu so razmerja že nekaj časa zelo jasna. Zelo nizka podpora vladi, zelo visoko razočaranje nad politiko in ta umik ljudi dejansko sploh od nekako političnih tem. Predvsem pa kažejo ankete, da bo prihodnje leto izjemno zanimivo. Zdaj, če pogledamo, na levici imamo dejansko temeljno vprašanje. Koliko moči bo ohranil SMC? Jaz mislim, da nihče ne verjame, da lahko ponovijo rezultati iz prejšnjih volitev. Prej bi lahko ponovili rezultate njihovih predhodnikov, torej tudi popolna polomija je še vedno možna, ampak v tem trenutku še vedno izgledajo nekako na pol pri življenju in v tej ključni tekmi na levici med SMC in socialnimi demokrati mislim, da bo zelo pomembno za socialne demokrate, da malo pospešijo tempo. Socialni demokrati so imeli veliko priložnost, da bi že preskočili SMC v preteklem letu, preden je predsednik vlade, gospod Cerar, doživel tisti psihološki komunikacijski trening, ki ga je, dajmo reč, malo okrepil. Takrat so socialni demokrati zamudili in bodo morali zdaj zelo, zelo pospešiti v svojem delovanju. Njihova ključna naloga bo dopovedati slovenski javnosti, da krivda za vse težave, krivda za korupcijo v državi ni na njihovih plečih, ampak na plečih kabineta predsednika vlade. Jaz čakam na to, da bodo socialni demokrati dosti bolj jasno branili se pred očitki, da so oni krivi za stanje v države, ker imajo tiste procente in tiste resorje, ki jih imajo. In pravim, eden velikih uspehov SMC je to, da vso krivdo nekako vali na njih. Ključno vprašanje na levici mislim, da bo dejansko samo eno. Ali bodo obstoječe politične opcije, torej gospod Cerar, gospod Židan in gospod Erjavec, dovolj močno prišle v tisto zadnjo fazo pred volitvami, ali pa se bo ponovila popolna kataklizma, kot se je zdaj že nekajkrat in se bo odprl prostor za vrnitev gospoda Jankoviča v nacionalno politiko, ali mogoče spet za nek nov projekt, ki danes sicer izgleda še nemogoč, tudi po pogovorih z različnimi akterji v ozadju, ampak nikoli se ne ve. Torej in uspeh gospoda Jankoviča in uspeh gospoda Cerarja je sledil popolni kataklizmi levih vlad, gospoda Pahorja in gospe Bratušek. Na desni je stvar popolnoma drugačna. Na desni je popolnoma jasno, da je in da bo ostala najmočnejša SDS, da je zelo stabilna in razvijajoča se Nova Slovenija, ki jo danes vidim v nekako podobnem položaju, kot je bil SD v času prve vlade gospoda Janše, ko je vstopil v partnerstvo razvoj, ko je torej iskal mogoče neko koalicijsko sposobnost na več strani, ali je iskal sploh nek svoj prostor pod soncem. Ključna zadeva pa bo ta, ki je bila izpostavljena. Torej ob nespornem dejstvu, da je SDS hegemon desnice in da zna tudi dobiti relativno zmago na volitvah, čeprav se bo proti koncu kampanje seveda dvignilo neka mašinerija režimska, ki bo skušala to preprečiti, ampak ne eno, ne drugo ne bo dovolj.
Ključno vprašanje bo, ali bodo v parlament vstopile tiste stranke, ki bi prinašale neko spremembo v političnem prostoru. In kot je bilo izpostavljeno, trenutno so seveda zaradi inercije neke preteklosti v najboljšem položaju dve stranki, ki sta že bili parlamentarni, SNS gospoda Jelinčiča in SLS gospoda Zidrška. Tukaj sta dva dokaj močna pretendenta, torej Nova ljudska stranka gospoda Kanglerja in Gibanje gospoda Primca, ki se še nekako ni, bom rekel, prijelo v političnem prostoru, ker se tudi še ni, ker ni začelo še delovati nekako kot stranka. Potem je pa tu še nekaj projektov, je projekt in gospoda Čuša in nekaj liberalnih projektov. Ne? Imamo projekt gospoda Dobovška, projekt gospoda Balažica. Skratka, precej se bo dogajalo v tistem političnem bazenu, ki bi mogoče prinašal neke spremembe. In mislim, da bo zelo pomembno, da volivci prihodnje leto ne bodo nasedili zgolj tekmi mogoče dveh najmočnejših akterjev, ampak bodo pogledali to široko paleto ponudbe. Obstaja pa seveda tudi nevarnost, da bi se glasovi preveč razdrobili in da ne bo dovolj uspešnih projektov, ampak to se bo videlo v tistem samem finišu kampanje. Za razliko od levice, na desnici stranke nastajajo nekaj časa pred volitvami, kot sedaj lahko vidimo, kar je dober znak, tudi večji potencial, več obrazov se bo videlo, tako da kljub temu, da bodo novi obrazi, bodo še vedno obrazi, ki jih bodo državljanke, državljani imeli moč spoznati. Po drugi strani pa verjetno ključna stvar je aktivacija volilnega telesa in da bodo šli voliti. Kogarkoli že, pomembno je, da gredo na volitve, da dajo svoj glas, ker dosti krat se v Sloveniji že zgodilo, da so volitve praktično odločili tisti, ki na nje niso odšli. Žalostno. Tako je in to je še en pomemben vidik. Ne? Torej eno je aktivirati, mobilizirati vse tiste, ki si želijo spremembe in druga ključna naloga je ne prestrašiti ljudi in onemogočiti, da bi se ponovno z neko paniko dvignu nek projekt, ki si ne zasluži podpore. Jaz sem sicer prepričan, da bi recimo gospod Janković bil dober predsednik vlade, če bi takrat bil sposoben torej oblikovati večino v parlamentu, pa mu je bilo to onemogočeno. Namesto tega smo dobili nesposobno vlado gospe Bratušek, na to nesposobno vlado gospoda Cerarja in projekti, novi projekti levice in desnice imajo zelo pomembno razliko. Na desni nastajajo manjši projekti, ki so tudi dosti bolj programsko osredotočeni, torej od liberalnih do nekih mogoče skrajneje desnih. Na levici so pa nastali iz nič gromozanski projekti, ko so se dejansko celotne strukture dale za eno osebo, ki je bila izbrana kot neki mesija. Jaz moram še nekaj tu povedati javnosti. Tudi zmaga socialnih demokratov leta 2008 ni bila pričakovana. Zdaj vsem je jasno, da je SD leta 2008 zmagal zato, ker je bil alternativa Janezu Janši. Ampak ključ uspeha tiste ekipe se je zgodil že leta 2006, ko se dejansko SD postavil kot alternativa gospodu Janši. Ne? Ko smo postavili okvir, Pahor ali Janša. In to ni bilo pogodu akterjem v političnem podzemlju. Ta zmaga ni bila namenjena socialnim demokratom. Oni so že takrat pripravljali nove projekte, nove obraze. Takrat je bil denimo zares tisti. Tako, takrat je bil zares planiran kot tisti, ki naj bi zmagal leta 2008. Začelo se je takoj po zmagi SDS na volitvah 2004, ko so razni aktivisti, medijski in raziskovalni forsirali ankete z vprašanjem, ali bi volili novo stranko, ali bi volili torej nekoga novega, čisto abstraktno in s tem gradili, tlakovali pot do nekega novega političnega projekta. Tudi gospod Golobič je sam priznal, da je ključna napaka bila, da so zamudili 3 mesece. Torej, ustanovitev Zaresa je prišla prepozno, ker smo uspeli socialni demokrati takrat že zasesti mesto alternative. Ključen moment, ki je takrat prevagal, je bil prestop četverice lastovk iz LDS-a in tisti mesec smo se lansirali čez 20% v anketah in s tem popolnoma zaprli prostor planiranim novim projektom. No? Kasneje pa je tem akterjem le uspelo postaviti 2 projekta iz nič čez 30%,
pripeljati v parlament ljudi, ki se niso nikoli ukvarjali s politiko. Jaz v šali pravim, ko se zgodijo novi obrazi, da pol leta najprej iščejo WC-je po parlamentu in potem ugotovijo, da sta dva kafiča, ne samo eden. Skratka, naš velik problem je, da ne razumemo, da je treba tudi politično elito graditi, da je politika posebno profesionalno področje, tako kot vsako drugo, in da ne more nekdo čez noč iz tega, da se je prej ukvarjal z malenkostmi, naenkrat voditi državo. Gospod Jeretič, če skleneva na im pogovor tudi v smislu novih volitev, predčasnih ali pa rednih, morda na svet tako starim kot novim strankam, pa tudi nek apel ali pa spodbuda volivkam in volivcem? Torej, jaz mislim, da bo ključno, kot sem rekel, za desnico ne prestrašiti oziroma onemogočiti, da bi lahko mašinerije prestrašile ljudi. Spomniti se na uspeh leta 2004, ki je temeljil tudi na pozitivnem programu. Jaz vidim zadnje čase, da SDS dela zelo veliko na programskem področju, čeprav smo še leto dni od volitev in mislim, da je to zelo pametno, od programa, ki so ga pripravili za pravosodno reformo, do drugih. Na svet malim strankam je seveda, da morajo predvsem pridobiti vidljivost, pridobiti na pozornosti javnosti in mogoče se precej bolj, kot je to običajno v Sloveniji, posvetiti terenskemu aktivizmu, gradnji terenske mreže in neposrednemu nagovarjanju ljudi. Kar se pa tiče apela volivcem, bom ponovil moj apel. Najprej razmislite o tem, ali ste za to, da Slovenija nadaljuje po obstoječi poti, ali ste za spremembe. Odgovor na ta vprašanja, bom rekel, zoža drugi korak izbire. Mislim pa, da tudi anketa kaže, da bo tokrat izbira res pestra in bogata in da se bo težko zgovarjati, da ni nikogar za izbrati. Naj bo to zaključna misel današnje oddaje. Oddaje Objektiv bomo še naprej podrobno spremljali in analizirali družbeno-politično dogajanje. Vidimo pa se zopet prihodnji teden. Gospod Jeretič, najlepša hvala za vaš čas in pojasnila. Hvala vam za vabilo. Vam, drage gledalke, spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost in želim vam prijeten preostanek večera.